Potem naslednji zelo potreben ukrep je sprostitev kreditnega krča za mala in srednja podjetja. Kjerkoli se pogovarja s podjetniki, si tarnajo na kompliciranost dejavstvene scheme, na nedostopnost. Manjše podjetje, manj administracije, ki se lahko ukvarja s tem. V skladu s tem gre potem premo sorazmerno tudi prizadetost. Vlada zdaj sama priznava, da ta schema ne deluje, ni po pasi na kakšnih aktivnosti, da bi se stvar popravila. In če kdaj je bilo zdaj na mestu povečanje število vpisnih mest na fakultetah, promocija študija na deficitarnih študijih, stimulativna štipendijska politika za te študije, če mladi ne morajo biti dela še leto ali dve, potem na mestu, da gre dom zavod za zaposlovanje, božje nadaljuje študij, je vlaganje dolgoročno v nekaj, kar se bo obrestovalo. Številne evropske države so odprle podobne projekte. Zelo koristen bi bil, oziroma koristen je bilo omejitev javne porabe na določen odstotek bruto domačega proizvoda za bodisi z ustavnim zakonom za čas krize ali trajno. To bi to ali katerokoli drugo vlado odvračalo od skušnjav prevelike porabe in prevelikega zadolževanja, vendar pa bo očitno situacija morala biti v Sloveniji še bolj resna, da bo te možna realno razpraviti. Potrebna je tudi reforma celotnega javnega sektorja s ciljem večje učinkovitosti od manjših porabi. O tem vlada, tudi ta vlada veliko govori, nakazanih oziroma najavljenih je nekaj reform z tega področja. Vendar se je prvič to nakazovalo in najavljalo že februarja letos, pa potem aprila, pa potem maja nekih konkretnih rezultatov pač še ni. Torej, če zaključim, zadnji čas je za realno oceno stanja. To, kar se verjetno v istem času, ko mi zdaj razpravljamo, dogaja na Gregorčičevih, vladna koalicija usklajuje med sabo različne interese pri proračunih za naslednji dve leti, je verjetno Sizifovo delo, kajti Urad za makroekonomske analize in razvoj je konec avgusta napovedal spremembo jesenske ocene oziroma spremembo ocene makroekonomskih gibanj v jesenski napovedi konec tega meseca. Napovedal je zelo verjetno nižje številke rasti oziroma večje odstotke padca. Zdaj vlada dela proračunske načrte oziroma dokumente na podlagi ocen, ki so po mnenju njihovega lastnega urada preveč optimistične. Sprejelo se bo nekaj, kar se bo ponovno popravljalo v tem, da se bo nekaj v tem času že porabilo. Ista situacija smo imeli v prvem rebalansu proračuna v začetku letošnjega leta. Pred njim lahko pričakujemo kakršnokoli izboljšanje, moramo videti neko sposobnost realnega ocenjevanja in dela na podlagi realnih študij. To, kar se zdaj dogaja v glavi, veliko se to ni. Tudi združevanje razvojnih potencijalov, namesto da se vlada ukvarja s tem, ko ga bo odstavila od tedna do tedna, bi se lahko ukvarjala s tem, kako bo ljudi, ki nekaj znajo, porabila. Trendi je žal povsem v drugo smer. Čez eno leto na polovici mandata bodo unijske možnosti Slovenije zaradi prevelike zadolženosti bistveno slabše. Tudi v primeru, če ne ukrepamo, tudi v primeru, če bo vmes evropsko gospodarstvo hitreje ukrepalo. Ker kot se vidi na teh krivuljah, tisto, kar v poprečju velja za razvito Evropo v tej krizi, očitno ne velja za nas, ker ne ravnamo enako, oziroma ne sprejemamo istih ukrepov. So te škare očitne. Tako da to govorjenje, kako naši lagni treba nič delati. Važno je, da se nemško gospodarstvo pobere, pa bomo tudi mislali, je zelo tako malo preveč optimistično pričakovanje. Tudi v času največje evropske konjunkture so bile države v Evropski uniji, ki jim to nič pomagalo. Italija recimo, ki imela praktično nobene rasti v času.
od nacionalne gospodarske politike še obrnajo čudišče. No, kot sem dejal že na začetku, če vlada tudi po enem letu ne bo sposobna predlagati potrebnih ukrepov, bo sta na strokovni svet in poslanska skupina predlagala tudi v smislu konkretnih zakonskih projektov, nekatere bo očitno treba ponoviti, ki so pripravljeni, za nekatere žal lahko odpelo, ker ni več manevrskega prostora, in nekateri pa bodo potrebni novi, s tem, da so razmere bolj zaostrene, kot so bile spomladi. Če se spomnite, sprav pred natančno enim letom, takrat je bila Slovenija polna plakata, na katerih je pisalo Slovenijo, je mogoče voditi bolje. Eno leto od te predvolilne kampanje se lahko tudi mi strinjamo s tem jasno.